Ljudski vrt danes spet hrumi, za Maribor nam srce gori. Viole štajerske pa že pojejo, pojejo. Kalvarijo, na vsaki tekmi za cveto. Viole štajerske zmago prineso na Štajersko. Maribor, tribuna trese se, viole pojejo, najboljši smo.
spet hrumi. Za Maribor nam srce gori. Viole štajerske pa že pojejo, pojejo. Kalvarijo, na vsaki tekmi za cveto. Viole štajerske zmago prineso na Štajersko. Maribor, tribuna trese se, viole pojejo, najboljši smo. Tukaj zdaj v lokalu Players, bo uradna baza viol na Ravnah na Koroškem. Našimi igralci Enka Maribora to lahko storite in dobite tudi njihov. In se dajo uradna otvoritev in himna! Marko Stavare, sem zelo vesel za še eno otvoritev od
Vijolična baza tu v Ravne na Koroške je, to je Maribor srce. Maribor vijolične ne samo v Maribor, ampak tudi okoli Slovenije. I zato smo najboljši klubi v Sloveniji. Hvala za vse suport, hvala za svoj suport in se vidimo na Ligi Evrope. Je tudi na tem delu Koroškega ogromno navijačev, ki navijajo za vijolično barvo. Danes je to otvoritev sedme baze, katera dejansko pomeni širitev vijolične ljubezni. Upam in želim vsem Ravnčanom torej obilo, kako bi rekel, lepega nogometa z naše strani. Mi se bomo pa potrudili tako za vse ostale, da torej damo svoj maksimum, da se potrudimo. In še enkrat lepa hvala vsem navijačem nogometnega kluba Maribor iz tega dela Koroške. Ja, zdaj na Koroškem viole, tudi naši ekipi tu v Ravnah, nas je od 15 do 20 stalnih, no. Podporniku, kot vidite, je na Koroškem dost v Ravnah, Ravne so vijolične. Zdaj v tej bazi, ko smo na novo odprli, smo sodelovali bolj ali ne vsi, od bajsanja do koreografiji, do bakli, do vsega. Na tekme hodimo, domače v Maribor, gostovanja, evropska gostovanja, tudi reprezentanco včas podpiramo. Na tekme hodimo večinoma, vlastne prevoze, na vlastne stroške, z osebnimi avtomobili, s kombi, odvisno od gostovanja, odvisno tudi kje evropsko gostovanje. Bazo smo zdaj odprli v Ravnah, predvsem z namenom, da predvsem mlade preusmerimo to, da bi navijali za Maribor, ali ne, ker mlade preuzgojiš to, da jim bo Maribor, da bo Maribor zvesti, ne onih starih. Ne, pa tudi ne, da bo mladi sanjali, da bo igrali za Manchester, naj probaj prvo z lokalnim velikanom, ne, z Mariborom. Probamo tudi širi to vijolično vojsko. Zato smo odprli na Koroškem bazo, se širi Koroška pod ekipa. Ja, zdravo, ne, vijolični pozdrav. V imenu Viol vam prvo čestitam za odprtje vijolične bazne postaje. V bistvu že imamo kar nekaj časa tukaj aktivno pod grupo Viol, Viole Koroška. Matej Đorč je njihov vodja, je pa tudi Aleš, lasnik tega lokala, veliki navijač Maribora, to smo zdaj že vemo, ne. Viole smo veseli, da smo se pač razširile izven Štajerske. Danes smo tu v srču Koroške, ne bomo se ostavili pred ne dosežemo obale. Tudi v Ljubljani bo odprtje naslednje baze, oziroma ne naslednje, bo v prihodnje tudi odprtje v Ljubljani. V glavnem, današnje odprtje pomeni v bistvu boljšo organizacijo, večji obisk iz tega konca tekem nogometnega kluba Maribor in tu je seveda nove viole Koroške. Navijači Maribora smo ponosni, da se je tudi v Ravnah na Koroškem odprla sedma bazna postaja, kar je pokazalo nekakšno pripadnost vijolični barvi tudi v tem delu Slovenije na Koroškem. Nikoli ni bilo sporno, da je Koroška kot regija vijolična in z nami, z našim klubom in z našo navijaško skupino. Osebno, kot navijač Maribora, kot dolgoletni navijač Maribora, smatram, da je to nekaj pozitivnega v celi regiji. Ne? NK Maribor je institucija v Sloveniji in osebno sem ponosen, da ima tudi svojo bazno postajo v Ravnah na Koroškem. In da vsi ti ljudje, kateri so danes tukaj, so pokazali pripadnost barvi in našemu nogometnemu klubu. Še enkrat, en klub, ena čast in hvala vsem, da so prišli. Lep pozdrav sem gledalkam in gledalcem te prečudovite prireditve, ki jo boste gledali. Prišli smo na Ravne, da bi se zelo lepo imeli. In prav všeč nam je tukaj med vami, zato ker ste veseli ljudje. In med veselimi ljudmi smo mi najraje. Tako, pred nami bo lep večer, poln dobre glasbe, pozitivne energije in zabavali se bomo dolgo noč. Poljubček od mene, Korada in pa Boška. Čau. Dobar večer, Koroška. Kako smo? Naj vam predstavim našo čudovito Urško. Hvala, hvala. En aplauz za njo. To je prva dama slovenske estrade. Zlati ste. Hvala. Da.
Naj vam predstavim našo čudovito Ajdo. Sestro. En aplavz za Ajdo. Aplavz za mojo sestro. Ja, tako, bravo, bravo. Seveda, tam je tudi Boško. Skobo. Aplavz za Boška. Ne, sej, važno da Boška. In tukaj sem tudi jaz. Korado, aplavz za Korada. Dragi prijatelji, gremo z eno prvo pesmijo, Imel sem te rad. Nekaj še vidljega,